V letalski nesreči ultralahkega letala življenje izgubili dve osebi. Zaradi nesreče dveh tovornjakov več ur zaprta Štajerska avtocesta. V Laškem ob občinskem prazniku podelili letošnja občinska priznanja. Po Krki šentjurski košarkari na kolena spravili še Olimpijo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V včerajšnji letalski nesreči ultralahkega letala v Dobrnežu na področju Slovenskih Konjic sta življenje izgubila 37-letni pilot iz območja Slovenske Bistrice ter 22-letni sopotnik iz območja Zreč. Po doslej znanih podatkih sta včeraj dopoldne z letalom ULN TL 2000 Sting, čigar lastnik je športno društvo Letalski center Maribor, vzletela z letališča v Mariboru. Pilot je zaradi upravljanja servisnih storitev pristal na letališču Slovenske Konjice v Ločah. Po opravljenem servisiranju je letalo med kontrolnim letom strmoglavilo v Dobrnežu. Pilot in sopotnik sta umrla na kraju dogodka, letalo pa je bilo v nesreči v celoti uničeno. Preiskava o vzroku nesreče še poteka. Zaradi prometne nesreče, v kateri sta bili udeleženi dve tovorni vozili, pa je bila dopoldan več ur zaprta Štajerska avtocesta od Žalca do Šempetra v smeri Ljubljane. Zaradi nesreče je bila kolona vozil dolga več kot 7 km. Obvoz za osebna vozila so speljali po cesti Celje Center Šentrupert, za tovorna vozila pa na relaciji Žalec Šentrupert. Po podatkih policijske uprave Celje je do nesreče prišlo zaradi trčenja dveh tovornih vozil, ob čimer je prišlo do razlitja nafte. V nesreči nihče od udeležencev ni utrpel hujših telesnih poškodb, več urna zapora avtoceste pa je bila potrebna zaradi čiščenja nafte. Občina Laško pa je v soboto praznovala občinski praznik. Osrednjo slovesnost so pripravili večer prej, ko so podelili občinska priznanja ter priznanja za urejenost naselij in objektov v občini. Župan občine Laško Franc Dolšek je najprej izpostavil opravljeno delo v minulem obdobju. V ospredju so bile znova naložbe v cestno, kanalizacijsko in vodovodno infrastrukturo. Dokončali smo kar nekaj cest, vodovodov, nekak kanalizacije po Laškem, tako da nekak izpolnjujemo načrtovane cilje. Želimo pa si, da bi bili čim prej nekak razpisi objavljeni za pridobivanje evropskih sredstev, kar bi znatno pripomoglo k hitrejšemu investiranju in pa boljšemu življenju naših občanov. Številni, ki skrbijo za urejenost objektov in okolice, so tudi letos sodelovali v tekmovanju Moja dežela lepa in gostoljubna. Polovico ocene so z glasovanjem prispevali obiskovalci spletne strani, drugo polovico strokovna komisija. Najboljše tri v vsaki kategoriji so nagradili s priznanjem. Ja, imamo urejeno okolico, dosti rož, trud, ki smo ga vložili v to. Ne. To je popotnice še za naprej, da bomo še naprej skrbeli za čim bolj urejeno okolje, čim lepše rože. O prazniku občine so, kot se spodobi, s priznanji nagradili tudi tiste, ki so v minulem letu ali daljšem obdobju izstopali iz povprečja. Tako so podelili po dva kristalna, bronasta, srebrna in zlata grba. Kristalni grb sta prejela Nik Pišotek in Matjaž Sluga, bronastega Franc Vrbovšek in Bine Koren, srebrnega Janko Franetič in Antun Bačič, zlatega palovska družina Rečica za dolgoletno gospodarjanje z divjadjo in ohranjanje kulturne dediščine ter Ludvik Kužnik za prizadevno delo na družbenem področju. Na to priznanje smo nocoj prejeli pomen priznanje vsem mojim lovskim tovarišem v družini za tisto dolgoletno delo odrekanja. Mi smo pravzaprav društvo, ki delamo na prostovoljni bazi. Veseli pa nas, da lahko vse nekaj prispevamo tudi v razvoj krajevne skupnosti Rečica, kar se tiče ohranjanja narave, kulturne dediščine. Jaz mislim, da to, kar so nam zanamci pustili, je prav tudi, da ohranjamo in da tudi rodovi, ki pridejo za nami, bodo znali ceniti to, kar smo jim ustvarili mi. To priznanje pomeni veliko, saj je to dokaz, da niso pozabili mojega minulega dela, tako na področju vzgoje in izobraževanja,
ne nazadnje tudi za delo na področju kulture, turističnem društvu, ki sem ga vodil 10 let in s tem seveda tudi prevzemal vso skrb za organizacijo piva in cvetja, seveda v pomoči pivovarne Laško. In ne nazadnje tudi za moje delo na področju obrambe. Tudi v prihodnjem letu čaka občino nekaj zahtevnih projektov, povezanih zlasti s sofinanciranjem Evropske unije. Mi imamo še približno 6 stavb v tem trenutku, ki jih želimo na naslednji razpis prijaviti in pridobiti tudi evropske sredstva, zato to so 4 šole, vrtec in pa tudi občinska stavba, ki bi nekako tudi bojo primogli k boljšemu ogličnemu odtisu občine Laško, pa investiciji v bodoče in pa ideje nekako ne manjka, zato pa je v bistvu dejansko potrebno pridobiti ustrezne naslove v Evropi in pa tudi nekako speljati projektno nalogo na vseh področjih. Občina si prizadeva tudi za pridobitev listine invalidom prijazna občina in oznake Green Slovenija. Zato je župan na slovesnosti svečano podpisal tudi listino o izvajanju zelene politike slovenskega turizma, ki je eden od pogojev za pridobitev omenjene oznake. V Rogaški Slatini so naredili nov korak naprej pri razvoju športno-rekreacijske infrastrukture. V tamkajšnjem športnem parku so namreč odprli igrišče z umetno travo, ki bo izboljšalo razmere za trening mladih nogometašev, s pridom pa ga bodo uporabljali tudi rekreativci. Slatinski športni park dobiva vedno bolj zaokroženo podobo. Ob nogometnem igrišču s pokritimi tribunami in dvorano za baliljanje s 4 stezami so sedaj dobili še igrišče za mali nogomet dimenzij 40x20 metrov. Novo igrišče je bilo zgrajeno kot sestavni del projekta Športna igrišča na prostem, v okviru katerega je občina v letošnjem letu posodobila še igrišča za igranje malega nogometa in dostopne poti o prvi in drugi osnovni šoli Rogaška Slatina. Skupna vrednost investicij na vseh 3 lokacijah znaša 315 tisoč evrov, sama vrednost novo zgrajenega igrišča s tribuno pa 215 tisoč evrov. Danes je to otvoritev 10. projekta v letošnjem letu, kar pomeni, da smo si celoten plan tudi izpolnili v celoti. Sicer pa sem tudi v letošnjem letu že večkrat na glas poudaril, da je Rogaška Slatina poleg mesto stekla, vina in vode še mesto športa in tudi današnji projekt temu prispeva. Sicer pa imamo 10 večjih športnih področij, kjer imamo športne površine in današnje je samo še en velik dodatek, da se lahko trenira tudi v drugačnih vremenskih neprilikah, kot pa je bilo to do sedaj na naravni travi. Čeprav gre za umetno travnato površino, pa gre za material, ki je primerljiv z udejstvovanjem na naravni travi. Glavna prednost izbranih materialov je povezana z neugodnimi vremenskimi razmerami, ki bodo odslej bistveno manj vplivale na možnosti kvalitetnega treniranja in igranja nogometa. Kako recimo je potekal izbor podlage, recimo, kajti po Sloveniji so različne težave? Ste pogledali veliko primerov praks drugod? Mi smo že leta 2010 pričeli razmišljati, kakšen športni objekt v nogometni center ali ob nogometni stadion v Rogaški še postaviti. Eno so bile želje nogometnega kluba, drugo je bila želja rekreativcev, pa športne zveze in tako dalje. Odločili smo se, da preizkusimo ta mnenja tudi v praksi in zato smo si ogledali malo nogometna igrišča na umetni travi, na tartanu in na podobnih površinah in po pridobitvi različnih mnenj in proučitvi realne možnosti izvedbe se odločili za igrišča na umetni travi in po današnjih odzivih verjamem, da smo se odločili prav. Ob igrišču stojijo tudi stebri z reflektorji, ki bodo omogočili večerne aktivnosti. Posebno pridobitev predstavlja tudi montažna tribuna za 300 gledalcev, ki omogoča tudi selitev na druge lokacije. Za naš klub sigurno pomeni velika pridobitev, saj smo imeli do sedaj velike probleme treniranja v slabem vremenu in sploh lani, ko je bilo leto mokro, nismo mogli niti trenirati tole in zdaj bomo lahko to igrišče koristili predvsem takrat, pa tudi drugače bomo koristili to igrišče, da bomo dvignili kvaliteto nivoja nogometa v našem klubu. Lahko še poveste nekaj podatkov, koliko mladih se ukvarja z nogometom v vašem kolektivu, katere selekcije premorete? V našem klubu je
imamo vse selekcije od najmlajših, od U7 do mladincov, plus članska ekipa, ki nastopa v MNZ ligi in je trenutno prvo vrčena na lestici. In imamo pač velike ambicije in cilje, da se uvrstimo v tretji rang, v tretjo ligo slovensko. Ne? Vključenih je pa v pogon približno 150 otrok, ki redno trenirajo od 3 do 4 tedensko plus tekme. Žalski župan Janko Kos je sprejel letošnje zlate maturante občine Žalec. Prvi mož žalske občine jim je v občinski sobi čestitel za izjemen uspeh na splošni oziroma poklicni maturi ter jim podelil monografijo Rudija Španzla. V Žalcu ima župan vsako leto čas čestitati dijakom in dijakinjam, ki so v preteklem šolskem letu dosegli najvišji rezultat na maturitetnem preizkusu in zato postali zlati maturantke in maturantje. Letos so to bili na poklicni maturi Barbara Škorjanc, Barbara Golavšek, Sara Kovač in Katja Špacapan ter na splošni maturi Katarina Drame, Ana Halužan Vasle in Aljoša Gradišek. Seveda smo veseli. To so ptice znanilke uspeha in občina je uspešna toliko, koliko ima uspešnih, zadovoljnih ljudi. In če se pojutru dan pozna in če tako je, če imaš uspešne zlate maturante, velika verjetnost, da bodo v življenju uspešni. In jaz jim sam želim, da bi bili zdravi, da bi bili nadaljno uspešni na svoji življenjski poti, da bi potem, ko končaš tudi, našli svojo službo čim bliže občini, če pa ne občini Žalec, pa kje druge blizu, da bi se stanovali v naši lepi občini, da se bi vračali v okvir svoje družine, da ne bi šli predaleč. In zato tudi občini Žalec poskušamo ustvariti možnosti, da bi si ti otroci, uspešni zlati maturanti, ustvarili gnezdo čim bližji naše občine pa v naši občini. Ravno zato se v žalski občini trudijo in skušajo ustvarjati različne možnosti, da bi mladi ostali v tem okolju in tukaj nadaljevali tako poklicno kot družinsko življenje. Ob zlatem uspehu maturantk in maturantov pa župan vseeno ne more mimo dejstva, da uspeh žal ne prinese vedno dobre zaposlitve. Vedno ne, žal ne. Tudi ni korelacije med uspehom v šoli in potem z zaslužkom. Marsikdo nima sreče. Se mi zdi, da je to v zibko položeno, ali boš našel, ne boš našel, ampak kdor išče pot, je tudi najde. Nikoli ne smeš obupati, je pa izobrazba in velika popotnica, to je velika bogatstvo, ki ga nosiš lahko s sabo po svetu, v svoji glavi in zato se splača učiti. Vsi zlati maturanti so prejeli darilo župana občine Žalec in sicer razkošno monografijo Rudolfa Španzla, ki jo dopolnjujejo esejistična razmišljanja Draga Jančarja, Terasa Kermaunerja in Andreja Medveda. Košarkari Tajfuna so v 9. krogu Jadranske lige v dvorani Golovec pred okrog 2000 gledalci s 73-59 premagali moštvo Uniona Olimpije in s tem dosegli svojo tretjo zmago v tem tekmovanju. Šentjurčani so v ABA ligi slavili po 5 zaporednih porazih, proti Olimpiji pa so pred sinočnim srečanjem izgubili kar 6-krat zapored. Šentjurski košarkari na domačem srečanju še nikoli niso igrali pred toliko gledalci, ki pa bi jih bilo še več, če ne bi bilo za njimi 5 zaporednih jadroligaških porazov. Do sredine druge četrtine so bili boljši gostje, ki so 3-krat povedli 6 točkami prednosti. Gostitelji so še v prvem polčasu ujeli priključek in po 20 minutah je na semaforju pisalo 23-24. Tretja četrtina je spominjala na tekmo še z drugo slovensko zeleno-belo ekipo, ko je Tajfun ugnal Krko. Šentjurski igralci so se razleteli po igrišču in ta del igre dobili z 32-16. Sredi tega dela igre je prišlo do pomembne situacije, ko je Laščan pri Ljubljančanjih Miha Lapornik naredil osebno napako nad Sandjem Čebularjem in prejel še tehnično napako. Po trojki Domna Bratožaj Tajfun iz enega napada vknjižil kar 7 točk. Tajfun je pred zadnjo četrtino vodil za 15. Seveda se gosti niso predali in 5 minut pred koncem je bilo le še 7 točk zaostanka. Domača ekipa je odlično reagirala in na koncu zmagala s 73-59. Sandi Čebular je na koncu zbral 16 točk,
Dragiša Drobnjak 12 in Stanko Sebič 10. Mislim, da smo danes videli dve ekipe, ki so se zelo dobro pripravili ena na drugo, predvsem v obrambi. Zato je tudi verjetno v prvem polčasu smo videli manjše število košov. V drugem polčasu me veseli, da, v bistvu, da so naši fantje pokazali neke tiste samozavesti pa odločnosti, ki nam je mogoče v nekih teh zadnjih tekmah manjkali. Sprostili smo se tudi v napadu, še vedno igrali naprej dobro obrambo in mislim, da smo na koncu zasluženo zmagali. Ne samo na tej tekmi, se tudi na drugih tekmah obrambo, mislim, da nikoli ni bila nek velik problem, da smo dost dobro igrali in zdaj se rekel pač fantom danes, da igramo super obrambo, da se držimo vseh navodil, kar se nam tudi mogoče včasih prej ni dogajalo, da ne na zadnje Olimpije nam je dala 24 točk. In da samo vse, kar je, moramo zdaj samo zavestno stopiti tudi v napadu, se sprostiti. In upozoril sem še tudi oziroma jih spomnil na to, ker zadnje dva, tri dni so res dobro delali. In se neko samo prenesli to energijo, pa to, kar smo naredili na treningu, potem tudi na tekmo. Fante so, mislim, da več kot odlično odreagirali in še enkrat jim čestitam za zmago. Ja, čutki so super, po parih porazih, tako težkih. No, mislim, da nam bo tole za samo zavest zelo pomagal, seveda premagati Olimpijo je uspeh. Moram pa reči, da so trenerji zelo dobro taktično nas pripravili, mi smo se držali na vodil. Potem pa seveda tudi navijači, ne? Brez njih bi pa sigurno bilo zelo težko. Tekma je bila odločena v tretji četrtini, kjer kljub temu, da smo se dogovorili povsem drugače, smo mi hoteli tekmo zmagati enostavno z napadom, kar pa se v današnji košarki enostavno ne da. Branili nismo popolnoma nič in, kot sem rekel, tam se je tekma zlomila. Tajfun se je razletel in potem jih je bilo praktično nemogoče ustaviti, mi pa enostavno nismo prišli več v svoje igre, nismo povezali vseh koncev in še enkrat zaslužila zmaga Šentjurja. V torek Šentjurčani v okviru pokala FIBA Europe gostujejo pri danskih Bakken Bears, odkoder bo tudi spletni prenos. Zaradi stavke Lufthansinih pilotov je bil let dan pred odhodom odpovedan, zato je bilo treba poiskati nadomestno rešitev, ki pomeni poznejši odhod in za nameček še v dveh skupinah in brez treninga v deželi Hamleta. Naslednja ABA tekma je na vrsti v petek, ko bo v Golovcu ob 21. uri tekma z Metalcem iz Valjeva. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla, ki se bo lahko v jutranjih urah pojavljala tudi ob morju. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 8, najvišje dnevne pa od 17 do 22 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo precej jasno, predvsem v četrtek bo po nekaterih nižinah zjutraj megla ali nizka oblačnost. Privoščite si torej teh čudovite dneve, dokler še trajajo. Lep večer pa tudi še naprej ob gledanju televizije Celje.